Razstava Nece Falk, Potovanje v nič, ki jo v začetku letošnjega leta predstavljamo v galeriji Vžigalica, pravzaprav na en zelo izviren, lahko rečem, način sopostavlja različne medije, ki nastopajo v sodobni vizualni umetnosti. Tako na eni strani seveda video in fotografija, ter na drugi strani, lahko bi rekli, bolj tradicionalna zvrst likovne umetnosti, to je seveda slikarstvo. Ali, kakor je tudi Jovita Pristušek zapisala v spremnem tekstu te razstave, kjer pravi, potovanje v nič je v prvi vrsti hkratno potovanje v skoraj da že pozabljen medij slikarstva, v kontekstu razširjenega polja slovenskih sodobnih umetniških praks in potovanje v predvsem anonimne in ali abstraktne, nedogodke, neoprijemljive in fluidne digitalne podobe. Gre torej za avtoričin odnos do fotografije, do videa, iz katerega črpa pravzaprav navdih za svoja slikarska potovanja, če tako rečem. In pri tem se seveda odpira eno zanimivo vprašanje, ki kot paradoks vedno nastopa pri vprašanju abstrakcije v fotografski podobi, v torej umetnosti fotografije, kajti ta abstrakcija vedno izhaja iz neke dejansko figuralne podobe. To, kako pa jo fotograf oziroma tudi nenazadnje gledalec interpretira, pa je tisto, kar neko fotografsko podobo dela abstraktno. No in ta prenos v medij slikarstva, ki ga je Neca Falk, mislim, da na zelo luciden način napravila s svojimi slikami, ki so na nek način še vedno reminiscence na izhodiščna dela, pa vendarle samostojne likovne umetnine, je pravzaprav tisto, kar je posebnost te razstave. Lahko rečem, da je seveda ta nič, v katerega umetnica potuje, daleč od neke zgolj izpraznjenosti ali brezpredmetnosti ali zgolj nič kot tak. Gre seveda za neke sfere novih, lahko rečem morda tudi intimnih umetničinih svetov, ki nastopajo kot neke nove podobe, nove prispodobe, nove zgodbe, ki jih umetnica prenaša na slikarsko platno.